Bralci računalniških novic lahko različne računalniške izdelke in ostale zabavne tehnologije kupujejo po ekskluzivnih nižjih cenah. Na naslovnici v glavni navigaciji poiščite meni akcije in licitacije, nato pa izberite podmeni akcije. Tukaj najdete različne izdelke, ki vam jih v sodelovanju s partnerji računalniške novice ponujajo po akcijskih cenah. Izberite izdelek, ki ga želite kupiti in kliknite nanj. V rodni vrstici pod naslovom akcije si lahko pod pravila in pogoji preberete pravila za nakup akcijskega izdelka pri računalniških novicah. Na levi strani si lahko ogledate fotografije izbranega izdelka, na desni pa najdete opis in lastnosti izdelka. V modrem polju dobite informacije o trajanju akcije, za dodatne informacije pa se lahko vsak dan do 16. ure obrnete tudi na našo naročniško službo. Seveda je na voljo tudi pomoč v živo. Pod podatki o trajanju akcije najdete podatke o ceni, priporočeni in akcijski ceni ter strošek pošiljanja izdelka na vaš dom. Če vas je izdelek prepričal, kliknite Za nakup, kliknite tukaj. Ukolikor ste že vpisani na spletni strani računalniških novic, vas bo sistem avtomatsko prepoznal in izpisal vaše podatke, sicer pa se morate na stran prijaviti z uporabniškim imenom in geslom. V okviru opombe lahko napišete, če želite k svojemu nakupu še kaj dodati, obkljukajte še polje, da se strinjate s splošnimi pogoji in nato kliknite gumb Pošli. S tem ste oddali naročilo na izbrani izdelek, ki vam ga bomo poslali na dom. Če vam je bila akcija všeč, jo delite s svojimi prijatelji na socialnih omrežjih, kot sta Twitter in Facebook, lahko pa jih delite tudi s prijatelji preko elektronske pošte.